Na svetovnem področju bi rekel, da si ga najbolj zapomnil pravzaprav po arabskih državah in po padcu režimov, po velikih spremembah, če tako gledamo, ki jih pravzaprav nihče ni pričakoval tako na hitro. Kar se tiče pa občine kot takšne, seveda smo izredno vesel, da smo uspeli pokoristiti vsa tista razpoložljiva evropska sredstva, ki jih imamo na razpolago. Uspešno razvijali tudi projekte, o katerih smo včasih lahko samo sanjali. In dejstvo, da je svojo občino imeti prednost, da smo se prav odločili takrat, ko smo šli v to, kajti zdaj se pravzaprav vidi po rezultatih, kaj vse smo v tem obdobju dosegli. Zelo veliko. In ne znam si predstavljati, kako bi izgledala občina brez teh finančnih injekcij iz strani Evrope in države. In seveda dobrega dela tudi občinske uprave. Na državnem nivoju pa predvsem verjetno zaradi politične krize in seveda tudi zaradi predčasnih volitev, ki so zaznavale, se mi zdi, podobo Slovenije. Seveda pa sedaj čakamo, kaj bo. Jaz upam, da ne bo tako hudo, kaj ti razvoj nekako mora iti naprej, še vedno je šel. Mi smo sicer navajeni vsega hudega že od nekdaj, saj smo pravzaprav menili veliko denarja in veliko nul in tako naprej, pa smo kljub temu preživeli, tako da jaz sem vedno optimist. V svetu seveda težko komentiram, ne bi dal neke posebne izjave. Kar se tiče pa Slovenije, pa seveda sedaj pričakujemo sestavo nove vlade, seveda ne vemo, kaj bo. Jaz sem predvsem vesel, da zaenkrat po podatkih, ki jih imamo, bo financiranje občin ostalo podobno ali enako, kot je bilo. 23 člen ostane, koristili bomo še evropska sredstva, seveda ne vemo, kaj bo z evrom in tako naprej, ampak jaz mislim, da je evro kot valuta verjetno obstal in da bo Slovenija tudi zraven, se smo pravzaprav čisto blizu. Predvsem sem pa vesel, seveda, da bomo tudi mi dokončali in pa seveda tudi kandidirali za nova sredstva. Predvsem tu vidim veliko priložnost za izgradnje večnamenske športne dvorane v Kozjem. Mi imamo že gradbeno dovoljenje in po zadnjih podatkih in po zadnjih predvidevanjih računamo, da bomo začeli izgradnjo leta 2012 in končali v letu 2014. To gre za zelo velik projekt, katerega že zelo dolgo snujemo. Gre tudi za daleč največji projekt v naši občini, od obstoja občine in tudi en objekt, s katerimi bi pravzaprav zaokrožili vse te velike investicije na območju cele občine, ki jih je bilo v zadnjem obdobju kar veliko.